SEMSI, ki smo hoteli prideti. Moje ime je Blaž Babič, v imenu stranke SEMSI, ki je organizirala to okroglo mizo, vas lepo pozdravljam. Čez par minut boste tudi vi zavohali te vonjave. Če se bomo vi preveč smejali, so posledice vzroki jasni. Z nami so danes štirje sogovorniki, vsi dokaj izkušeni z tega področja. Vsak ima svoje praktična znanja in dve uri naj bi trajala okrogla miza. Načrt je tak, da eno uro pa še malo vodimo pogovor z te strani, potem naredimo kratko pauzo in se po 10 minutah pauze pripravimo na eno šolsko uro vprašanj in odgovorov. Vsa vprašanja seveda bo dobrodošla in upam, da bo razprava potem pripeljala do kakšnih konkretnih zaključkov, da bomo po teh dveh urah šli domov pripravljeni na kakšne spremembe, ki do sedaj, ne vem zakaj, še ni bilo. Skratka, v letu 2012 se pogovarjamo o dekriminalizaciji konoplje, pogovarjamo se o njenih potencialnih koristih za kmetijstvo, za družbo, za državo, ki naj bi bila v težki krizi. Zato prosim Milana Kreka, Romana Paškulina, Dejana Renga in Darjo Pačko Kocjan, da začnejo s svojimi izkušnjami. Dekriminalizacija je prva beseda, zato Milan Krek iz Kopra, prosim. Jaz smo vedno težavo s to dekriminalizacijo. In zaradi tega, ker je to beseda, ki meni osebno nič ne pove. Karkoli, ko rečeš dekriminalizacija, lahko samo povemo, da je to nekaj, kar dekriminalizira, zdaj pa kaj? Je pa na področju drug dekriminalizacije, je pa stvar, ki je zelo različno interpretirana. Če bi zdaj na drugem stroju ostalo 100 ljudi, jih vprašal, kaj misli za dekriminalizacijo, pa bi 100 variant dobil. In dejansko vsem tem stotim ne bi mogel ustrečiti. Bi moral neko sredino potegati. Zdaj mi neko vrsto dekriminalizacije imamo, ne? To smo jo davnega leta, 1998, pa nekaj tazna, sprejeli v parlamentu. Takrat je bilo to vse sred parlamentarne diskusije, to dogajanje, ker zakon, tako je šel v razpravo v parlament, je bil izrazito, bom rekel, zdaj tudi jaz, dekriminaliziral zadeve, ne? Ampak se je skozi potem, skozi diskusijo v parlamentu, se je potem oblikoval en člen, tisti 32 ali 36, ne spomnim več točno, ki je omogočil potem, da človeka, ki uživa droge, se ga ne zapira, ampak se mu omogoči posvet pri terapevtu oziroma se mu omogoči razgovor pri sodniku za prekrške in na ta način smo mi takrat pripeljali noter, če lahko rečem, dekriminalizacijo drog v slovenskem prostoru. Seveda so nam spet takoj začeli učitati, zakaj nismo napisali 1 gram trave, pa ne vem, pa 5 gramov heroina in tako naprej. Ampak takrat je bila ideja ta, da je zelo težko določiti za enkratno uporabo, koliko kdo uporabi, ker je eno uporabi pač gram, 5 gramov, 1 manj. In se je seveda takrat potem pustila ta širina, ki ne bi jo določil potem sodnik za prekrške. Tako smo ostavili, mislim, še do današnjega dne. Ampak še danes ne vemo, kakšno dekriminalizacijo bi pravzaprav ljudje hotel. Kaj bi, a je to dekriminalizacija v smislu, da se prodaja droge v drogerijah, ne, recimo. Ali je to dekriminalizacija samo na področju uporabe, ali je to dekriminalizacija na področju posesti in tako naprej. Dejansko dekriminalizacija je pojem, ki je v slovenskem prostoru zelo nedefiniran, se ga zelo rado uporablja v politične namene,
v tem našem strokovnem polju je pa nekaj, kar, sem že rekel, težko definiraš. Ne? Kaj je pravzaprav biti tista meja bila, ki je še dekriminalizacija, ki ni več in ki je... isti problem vam je tudi z legalizacijo. Ne? To je pa še bolj tak pojem, ne? Ko imate legalizacijo, ko vam naj nekateri za legalizacijo to, da bi lahko dobili travo v lekarni, ne? Drugi imajo za legalizacijo to, da bi prostor lahko sadil in tako naprej. Zelo različne interpretacije. Tako da imamo stvari zelo široko postavljene. Drugače pa sam osebno mislim, da kriminalizirati samo uživanje drog je poln smisel, ne, ker je pravzaprav praviloma pri uživanju drog za neko zadevo, ki je prvič zelo osebne narave, drugič pa, ko je človek zelo odvisen od te droge, se težko kontrolira in je težko zdaj ga kaznovati zaradi tega. Zato je bolj ta kriminalizacija uživalcev drog pravzaprav prinesla tudi pri nas v Sloveniji zelo veliko težav. Jaz imam danes recimo na mizi odločbo enega od sodišč v Sloveniji, ki so človeka, ki že 10 let vozi službeni kombi brez kakršnekoli prometne nesreče, kateremu so dali vozniško dovoljenje legalno, ob tem, da so zdravniki vedeli, da uživa zdravilo opijatne skupine, pa so ga kljub vsemu na sodišču štrafali za 600 evrov ne, kazni. Tako da, bom rekel, je še vedno v tem kontekstu pri nas človek, ki je uživalc drog, kriminaliziran, bom rekel, v tem družbenem smislu, izločen iz družbe in Bog ne dej, da pove v službi, da karkoli uživa, ker bo zelo hitro kriv za vse kraje in bo tudi zelo hmalo letel iz službe. To je pač dejstvo v tem trenutku v slovenskem prostoru. Žal jaz po 20 letih nekega bistvenega napredka na tem polju niti ne vidim. Isto se mi dogaja, kot pred 20 leti, da se takih ljudi ne zaposluje. Isto se mi dogaja, da so izločeni iz družbe in tako naprej. Tako da po svoje sem razočaran, ampak kaže, tako je, lahko se trudimo naprej, da bi spremenili. Sam še eno pod vprašanje. A so kakšne socialne posledice poleg stigmatizacije pa psihološke zdravstvene, ki ste jih vi zaznali pri uživalcih? Splošno, statistično, opazno. Ja, veste kaj, zdaj pri uživalcih drog so v zadnje čase zelo grozne posledice, ker se ne uživa samo, rečemo, teh čistega heroina ali kokaina, ampak se uživa zelo različne substance in zato pride do pokvare srčne mišice, do zaklopka, do infarktov, do zelo hudih posledic, no, tudi do smrti. Tako da, če govoriva, potem, če gremo na konoplo, je pa, bom pa tako rekel, ne, če gledamo zdaj statistiko naše slovensko, ne, se nam v zadnjih letih pojavlja, bom rekel, se nam zmanjšuje delež tisti, ki vstopajo prvič v program zdravljenja odvisnosti zaradi heroina in se nam je začel povečevati delaš tistih, ki vstopajo kot prva droga trava. Ne? To se pravi, da imajo težave zaradi trave in da pridejo v program po pomoč, zdravniško pomoč zaradi trave. Tako to je en tak podatek, ki zelo stoji, ne? In je iz naših uradnih statističnih podatkov. Ampak je treba tudi vedeti, da podoben trend se dogaja tudi v Evropi, da tam je ta delež še večji. Ne? Kot pri nas verjetno tudi zato, ker nimamo nekih specializiranih programov za zdravljenje prav odvisnih od trave. Ne? Tako kot nimamo specializiranih programov za zdravljenje odvisnih od kokaina. Tako da imamo isti problem. Ne? Mi imamo predvsem programe za zdravljenje od opijatov,
manjkajo pa nam te programi, zato tudi predvidevamo, da je zaradi samega problemov, zaradi marihuane, teh vstopov nekoliko manj kot v drugih evropskih državah. Je pa žal to dejstvo, ne, da imajo te ljudje težave in da imajo odvisnost od trave, da želijo, da se te odvisnosti rešijo. In to je pa, ker ste me vprašali. Ja, pripombo, takoj boš. Hvala, ker ravno z to gre, da, kako sem zdaj pregledoval stvari, so nekateri pripravljeni že povedati, da indijska konoplja naj ne bi povzročala zasvojenosti. Zato vas sprašujem, kakšne konkretne zdravstvene simptome imajo ljudje, ki bi naj bili zasvojeni? Ja, veste, tukaj ste napačen ga najdel, ne? Ker jaz sem to nekaj let že izven ambulante. Ne? Tako ne moram vam tukaj zdaj tega razlagati, ker nimam tega pogleda. No, jaz sem bil predvsem na opijatnih odvisnosti in sem tam in za časa mojega, ne, tega tam do leta 98 nisem imel teh fenomenov. Ne. Zdaj pa jaz lahko samo to povem, da skozi podatke, ki jih zbiramo, skozi informacijske enoto imamo ta pogled v sistem, da vstopajo noter in da imajo težave in da se zdravijo zaradi tega. Ne. Prosim, pa bom ti še poslušal. Ja. Ja. No, jaz mislim, da je odgovor na dlani. Lepo sprašujemo, kaj imamo na mizi nekaj, kar mislim, da sploh ni nekaj dosti bolne substance noter. To, v čimer je pa govora oziroma verjetno ima težave, tudi prvič vstopajo v programe, ima težave z skankom. Tudi na tržišču praktično ni več dobiti naravne endemične droge v farmacevtskem smislu, se pravi posušene rastline, zdravilne rastline, lahko tudi, ampak se gre za genetsko spremenjene oblike, ki se gojijo v laboratorijih, ko posegajo njihove koncentracije, te aktivne substance, tudi petkrat večje vsebnosti. In ta skank, tako imenovani skank, povzroča seveda zaradi svoje koncentracije, mislim, da vpliva na to epidemiologijo. Ker, kakor je že Paracelsus rekel, ne, sola doze s facit venenom, samo odmerek dela strup, moramo vedeti tudi o tem, ko govorimo recimo o drogi, tudi koliko in zakaj. Ne. Se pravi indikacija, zakaj se uporablja, s kakšnim namenom, pa v kakšnih količinah. In to, kar skan, kakor nam jaz izkušnji, ki pa imam, nekaj delam z ljudmi, gre za ta problem, te koncentrirane oblike, ki povzročajo, če ste vprašali prej, kakšne so te simptomi, ker je predvsem zato ta amotivacijski sindrom, težave s spominom, da seveda je to neke vrste nezmožnostjo in nezakrbice, ki je mogoče tokom dneva, mislim, da to stvar za koncu tedna ali pa mogoče v najslabšem primeru za zvečer, sledi zakajo na ta odvisniški način. Ker trava do neke mere v velikih odmerkih ima nekoliko prividni učinek, to pokazuje, da je dejstvo, da antagonist naloxon pravzaprav blokira neke določene učinke, se prav ta skank že dobiva neke določene značilnosti pravzaprav te droge. Zdaj se pa zaprašati, ne, kaj je ukrep. Ne. Po eni strani je produkt, glih te laboratorije, to je, verjetno se boste strinjali z mano, to je najbolj gensko spremenjena rastlina na svetu, glih zato, ker je ni podvržena nobeni restrikciji, ker je ilegalna že tako ali tako in nobene nadzira teh ilegalnih laboratorij, genetskih laboratorijev, ki to seveda gensko manipulirajo s temi stvarmi. In pravzaprav ukrep tle ne bi bil pravzaprav prepovedati še skank, še bolj restriktivno, manjša ponudba z nekimi rigoroznimi ukrepi, ampak pravzaprav sprostiti možnost, da se ljudje odločijo, tako kot vidimo v vinarstvu, za namazda bijajo namizno vino, da morda posegajo po nekaj bolj kvalitetnih oblikah, bolj zdravih bio, se ljudje so že ozaveščeni, pa bi bili pripravljeni najti zase obliko, ki ne bi bila tako zdravstveno škodljiva. Konoplje povzročala bistvene odklone v zdravju, v socialnih vzorcih.
približa. Ne. To pa naj bi izjemno potrebno pravilo vedno, ne. Aha, ja. ta razlika med tem skankom, med temi laboratoriji je bistveno. On je prej zelo lepo nekaj povedal, ne. Nekaj je, če en joint pokadiš, nekaj pa če jih pet, ne. To se pravi, tudi od doze je odvisno, ne. Zdaj, recimo, ne, če govorimo, ko ti skank pokadiš, ne, pa če je petkrat še močnejši, ne, od normalnih ne, trave, ne, potem če ti petkrat večjo od normalno travo pokadiš, se odvisno, ne. V glavnem problem je tudi ta, ko smo mi bili v kontaktu z urgenco v Ljubljansko, ne, jih pripeljajo občasno na urgenco v anksioznem stanju in tako naprej z dezorientacijo in tako dalje, tako da morajo kar nekaj časa tam počakati, da pridejo k sebi. Tako da dejstvo je, da ima neke učinke. Jaz se bolj pri teh marihuani se bolj bojim učinkov, ne toliko teh, ki so na zdravje, ampak bolj kot recimo tisti, ko vozi avto, ne. Teh sekundarnih učinkov, ker če ti voziš zadet, ne, avto, imaš pač določene učinke in ta, žal je ta učinek tisti počasnejšega refleksa, ne, ki ga imaš, da se ti podaljša in potem imaš potem lahko več nesreč, pa smrti, pa tako naprej, to so pač stvari, ki jih lahko odpiramo naprej potem. Ja, ker sem pač prebral, da obstaja neka kanadska nova študija, da pač ljudje vozijo počasneje, tako da so njihovi refleksi prilagojeni tej počasni vožnji. Gospod Rengel, vi niste iz tega, iz te vrste uživanja oziroma uporabe te rastline, pa gre za drugo rastlino, torej. No, ja, no. Problem misaja je, no, ko sem jaz začel s tem 95-ega, sem jaz začel po stari jugoslovanski zakonodaji, ki je bila pravzaprav zelo dobra, ne, na spisku mamilja takrat bila kanabis, indijska konoplja, in ki se je nekje leta 2002 slovenske enostavno ukinila kanabis, indijska konoplja in se je napisala konoplja, ne, kar ni prav, ker s tem so avtomatsko tudi kriminalizirali to industrijsko konopljo. Začelo se je pa s tem, ker so potem sta dva umrla tam v Murski Soboti ali trije za heroinom, in naslednji dan so te prišli k meni in poželi konopljo, kao akcija velika, da so oni ukrepali proti mamilom. In potem se je to začelo, ker se je policija takrat zapletla v eno dejanje, ki pravno, ki ni bila upravičljivo pravno, so oni edino ta obrambo imeli, da so zavzeli to stališče, da je vsaka konoplja mamilo, in vse, in s tem so strajali, še zdaj strajajo na tem. Ne? In zato je prišlo do tega zapleta, te kmetijske stroke tudi, ne? Ker mi nismo želeli, mi smo se distancirali od drog, ne? Ker mi smo hoteli to kao klasična kmetijska rastlina, ki je bila prejšnji državi Jugoslavije, en čas celo zelo razširjena in en čas je bila Jugoslavija vodilna država po proizvodnji konoplja, imeli smo 20 tovarn za predelavo stebel. Potem pa seveda prišel 95 en trend po celi Evropi kao alternativa, rastlina ekološka in to je tudi prišlo do nas. Pa nažalost, ne vem, če je to bila sreča ali nesreča, da je prišlo do te amfere, kjer se je ponavljala tudi leta 98, ko sem začel na zadrugi delati po diplomi. In smo posadili 30 predovalcev po celi Sloveniji in so spet, kao da ni bila ograja, ki je po tisti takratni uredbi, spet vse predelovalce tokrat niso mogli jih kaznovati, ampak da niso gojili skladu z uredbo, odpeljali na sojenje sem v Ljubljano k enemu sodniku. In ta zgodba se ni končala vse do konca, do našega vstopa v Evropsko unijo, ko je nekako Slovenija bila prisiljena, da uredi zadevo z področja industrijske konoplje. Je pa dejstvo res, da je to problem, zdaj te skanka je dejansko problem, postal, ker se goji praktično vse pod umetno svetlobo, z umetnimi gnojilmi. Znači tri faktore se je, če je še gensko spremenjena, umetna svetloba in umetna gnojila, znači nima več nič z naravo. Ne? In to vse, kaj je tako umetno zgojeno, ni dobro, kakoli gledamo. Ne? Se prej slej konča in pokaže neko negativnost
stvar in tako je tudi se tu zgodilo. Ne. In če pogledate patente, za vse te skanke ima Monsanto in par ameriških film, so oni avtori vseh teh semen, ki se tako na veliko prodajajo. Torej, to vse nekje je že v ozadju, kako se pravi, temo iluminatsko pripravljeno. Ne. Domačiča so pa izginile, ker jih ni, ker seveda, kako se pravi, domačica, ne, tisto, ko zunaj nekaj zraste, pa nekaj naravnega in nekaj posebno drugega, kot pa ta umetna stvar, ki in ljudje so to ugotovili in seveda iščejo te stvari, se želijo vzgojiti, seveda je pa to vedno bolj teže, ker policija to ne dovolja in po drugi strani pa Evropska unija so države, ki tu pa tam nekaj se dogaja, nekša legalizacija poteka tiho. Ne. In to je zdaj je stvar, ki je potrebno urediti, če hočemo neko sožitje, ker predvsem tu trpi naša stroka, industrijska konoplja. Mi jo še sicer pridelamo pa vse, ampak ko pa zeleni recimo žito, ko hoče zdaj nekši kruh speči iz tega, pa praktično ker je na spisku mamil konoplja in če zemejo konopljeno moko, ki nima vlage veze, jih avtomatsko lahko inšpektor za zdravstvo trenutko stavi. In to je dejansko se niti ena firma večja ne upa bilo kakšen produkt slovensko izdelati in dati na trg, ker enostavno, ker niso zadeve urejene, niso razčiščene, so lahko pride do konfliktov in tudi do kazni, kot je kot naša država se deluje pravno, nikoli ni, vedno se jako zgodi na velika krivica in zaradi tega tu stvar stoji naprej. Ne. Recimo, da bi se Slovenija nekega leta po zimi odločila zadevo odpret za industrijsko proizvodnjo sprostit. Kakšna se vam zdi gospodarska razvojna možnost za recimo naslednja tri, v treh, petih letih, kaj bi se lahko zgodilo? Ja, konoplja rastlina, kaj ni kot gost, ki se posadi pa čaka nekaj, ampak v enem letu lahko pač zraste 10 ton na hektar, ne. In seveda so sorte, ki so zelo zgodnje, finske recimo, 2 mesecih že zrastejo do te faze, ne. Zdaj se poseja, že bi junija želi, ne. Ki pa nažalost zaradi tega, ker je Evropska unija predpisala 0,2% THC, ki je zredno nizka raven, ne vem, odkdo si je to zmislo, ker vse te najboljše industrijske konoplje, ki smo tudi mi preizkušali leta 2000-2001, novosadska, mađarske, so sicer malo imeli malo več, 0,3 do 0,5, največ je imela novosadska, ampak so 3-4 krat večje bile in po predelku semena, in kakovost, in močnejša vlakna, tista nisi mogel požeti s kombajem, te francoske pa lahko poženjaš s kombajem, torej so slabša vlakna. Torej, iz gospodarskega vidika bi bilo potrebno tu še malo sprostiti. Švica recimo zdaj dovolj 1%, ker so se kmetje zbunili, ker to brez veze, ta 0,2%, ne, in 1% imajo Švice in so dobili en sortiment, ki je dosti, dosti bolj vitalnejši, dosti bolj zraste na njivah, kot pa ta konoplja, ki je tudi nekako Evropa na svoje vitalnosti zaradi te nizke vsebnosti procenta THC. In tu so še veliko stvari za postoriti in pravilno namestiti, ampak moram povedati, da letos je izredno zanimanje za konopljo, predvsem manjši kmetje, ali eni iz interesa po ekološkosti, eni pa tudi iz obupa, ker ne ve več kaj bi. Vsi nekaj vidijo v tem in je trend rasti v Sloveniji, če gli imamo tudi tehnične težave, ampak je trend rasti, recimo, naprimer, ka v Avstriji, ko je bil veliki boom, pa ni, ne? Tako nekaj specifičnega se dogaja pri nas, kljub vsem omejitvam in neurejenosti. Hvala. Gospodarja, koliko časa vi proučujete kot znanstvenica to rastlino? Dober dan sem skupaj. Tole je že dobro desetletje, odkar sem jaz
na njivah dejansko konkretno za Dejanom in za mojo kolegico smo dobili crp, ki ga je država podprla in smo imeli poskuse v Markišavcih, kjer smo pridelovali 5 sort konoplje. Ena med njimi, tako kot je že Dejan naglasil, je novosadska konoplja, ki ima izredno dobre smernice v smeri pridobivanja vlaken, kot tudi semen. Pa vendar smo se mogli potem po 2 letih nekako odločiti, da te sorte ne moremo priporučiti pridelovalcem, ker poskače ta THC lahko tudi kar precej čez te dovoljene meje. Tako da druge sorte, ki so bile, so dejansko z manj THC-ja, kar pa pomeni, da je pa tudi kakovost oziroma količina vlaken manjša, a ne, pri teh sortah. Po drugi strani pa, če pogledam, ko smo prej govorili o proizvodih in da pri nas dejansko potem ne uspemo že zaradi tega, ker je pomankanje aparatov za strojev za predelavo, lahko pogledamo pa recimo na proizvode, ki pa jih nudi največja razstava ekoloških proizvodov v Nürnbergu. Vsako leto novi in novi proizvodi, tudi vlaken oziroma vlaknatih izdelkov iz konoplje, prehranskih izdelkov iz konoplje, celo biokompozitnih materialov, kar pomeni, da nekje se nekje več dogaja in da se to dovoljuje, ker če ne teh izdelkov ne bi bilo na policah. Tako da jaz mislim, da pri nas določene stvari morda niso tako postavljene ali so nekje, da so prehitro potem reagira nek organ pregona, ne, češ vse se ne sme ali pa ljudje se celo bojijo tudi zaradi medijske morda privlačnosti. Takoj, ko ste tole konopljo zagledali, ja, se bomo začeli smejati. Saj verjetno tale konoplja, ne, da je, nima nič veze z marihuano, ampak je to navadna konoplja. A ne, in od te konoplje se ne bomo nič smejali. Ne. Jaz tudi študentom tako pravim. Tudi, če jo potrgate na kolekciji polščin, nimate kaj z njo. In so se navadili študentje in pustijo tisto konopljo čisto pri miru in jo vzamejo kot vsako drugo rastlino. To je dejstvo. Ampak vse smo pognali v to smer, čim slišimo konoplja, pa je že na eni strani smeh, na drugi strani pa težave, pa groza potem, če je tisti skank prisoten. Ne. In smo pri konoplji. Kdo je potem določil to mejo 0,2%? To je administrativno določena meja, ki je bila še leta 1999, ko sem jaz pisala eno knjigo Pozabljene polščine, pa je bila noter konoplja in tam je napisan 0,3, ker je bila takrat ta meja 0,3. Potem so pa vzgojili še nekaj sort, ki so imele manjši odstotek THC-ja, pa so rekli, no, to bomo dali v sortiment. In ker so te sorte po drugi strani, zaradi, če želiš ponavadi neko zadevo zmanjšati, se pa lahko tudi pridelek zmanjša. In se pridelek teh sort, ki so pa novejše, a ne, tako stebel kot vlaken, kot semen lahko dejansko zmanjša v primerjavi s tistimi, ki so bile prvotne. Čeprav so to vse klasično vzgojene sorte. Kdo je potem, katero ministrstvo za kmetijstvo, kateri organ v Sloveniji določa ta prag? Mi moramo držati se tistega praga, ki je določen v Evropski uniji. Torej, v Evropski uniji, mi smo članica Evropske unije, je določen prag 0,2 in smo to sprejeli. Z vstopom leta 2004 smo to sprejeli. So vas kaj povprašali o tem? Takrat nobeden. Dejansko smo bili veseli, da smo šli v Evropsko unijo, kot se spomnimo. Ne? Nismo govorili o vseh stvarih, ki so kot posledica prišle. Jaz tudi vem, recimo, naša zakonodaja semenarska na splošno je bila veliko bolj, kako bi rekli, da je bilo veliko bolj kakovostno seme kot možnost, ki se je pri nas dovoljevalo prodajati. Z Evropsko unijo so se določene stvari zmanjšale, a ne, so postale bolj ohlapne. Pri nekaterih bolj ohlapno, pri nekaterih manj. Če primerjam s tistim, kar je bilo v preteklosti. V redu. Kako vidite razvoj za naslednjih
5 let vsak od vas, če lahko to razmisli, ker če se bo recimo poleg stranke SMC še katera druga stranka odločila za povečano pozornost na tej tematiki, če se bi povečal pritisk, če se bi javnost bolje seznanilo z različnimi razlikami med različnimi sortami. Kako vidite v najbolj optimalnem oziru razvoj problematike te oziroma rešitev, ker na eni strani slišimo priložnosti za kmetijstvo so, to bi pomenilo gospodarski razvoj, na drugi strani zdravstvena vprašanja še zmer so odprta, ampak se tudi razčiščujejo. Prosim za mnenje vsakega. Pri navadni konoplji smo že mi ugotovili, da je dejansko tista njena prednost recimo bolj pri semenu kot pri vlaknih. Na splošno lahko rečemo, seme bo lažje pospraviti iz rastlin, lažje ga bo predelati, imamo obstoječo tehnologijo stiskalnic za semena, lahko dobimo hladno stisnjeno konopljino olje, potem pa kot olje v marsikaterem izdelku, ki je lahko zelo koristno, ali pa v kozmetični smeri za masažo, za kaj drugega. Tudi potem na drugi strani, ko izločimo olje, dobimo beljakovine, je to lahko konopljina moka, so lahko to beljakovinske pogače za živali, je to uporabno v marsikateri smeri. Pri predelavi konoplje za vlakno smo se pa že mi v poskusih, vendar ima zdaj ideja nove izkušnje verjetno, smo se kar precej lovili, že kako konopljo pospraviti, ker določeno leto, zlasti leto 2000, je bilo konoplji tako naklonjeno, da so imele rastline v premeru tudi 6 cm in seveda so se lomile kose. In na splošno ni v Evropi, zelo malo je nekih strojev, kombajnov, skratka strojev, ki bi dejansko na zelo sodoben način to pospravili. In tudi naši kmetovalci ne morejo in ne bodo delali to tradicionalno. Zato je ta rastlina dejansko po drugi vojni, ko se je začela specializacija kmetijstva, industrializacija, tudi zaradi tega, ker je bilo tako težko delo že pri pridelavi konoplje, kaj šele pri predelavi, je dejansko zapustila prostor. Tako da jaz v naslednjih letih, če se dejansko dobi tudi malo večja količina te pridelane konoplje, zdaj poteka vsa pridelava tam nekje na 35 do 50 hektarjih letno, ne, 35-50 hektarjev, mogoče bo zdaj kaj več, morda, če bo malo več te surovine, potem tudi bodo kakšni vložki kapitala ali karkoli, ki pomenijo možnosti, večje možnosti za predelavo. Seveda je pa tukaj zelo treba kaj konkretno narediti, ne, od samega govorenja, to že delamo 10 let. A ne, vsaj jaz sem na večih teh srečanjih slišala, kako bi bilo to dobro, vendar se ne premakne naprej. Dejan se izjemno trudi, kolikor je premaknul, je bilo večinoma v vašem koncu, a ne? In ste nekaj naredili. Kako je z mehanizacijo, ker očitno bi lahko tudi z mehanizacijo služili, če bi jo znali. To je, ja. To zdaj, li smo v intenzivnem razvoju mehanizacije. Nažalost je tako pri nas, ko smo imeli dobre kontakte s firmo, ki je delala za Airbus oziroma letalsko industrijo pa vse, ampak v Sloveniji je tako, vse poštene firme propadajo. Samo živijo še lopove in tisti, ki so nekši priskutniki držav, ki lahko črpajo državna sredstva, tisto še živijo. Poštene firme, ki so nekoč nekaj ustvarjale, ki so bile inovativne, pa so zelo v težki situaciji, ker enostavno ne laufa sistem, nišče nič ne plačuje. V celi Evropi je tako, ne samo v Sloveniji. In je velika kriza v ta moment. Tako da, malo je tudi taki film, ki kaže interes, so pa najdejo tako izjeme, svetle izjeme in tudi k meni so zdaj prišli, ki imajo interes in tako da mi zdaj po ene svoje zamisli, čisto na novo, hočem en prototip imeti to leto, ki bo konopljo pokusil in osmukal, ne, ker to je tako močno steblo, da to ne morete pretrgati, ne. In to je potrebno usmukati, to je kvalitetno spravilo,
da lahko tudi shraniš listja in seme, vse, da lahko, ker kombajn te uniči, on listje pusti na njivi, steblo prereža, tudi to se izgubi, ker pade na tla. In je pol pridelka praktično šlo v nič, že na njivi, oziroma je šlo sicer dobro za kompost pa to, ampak vseeno, to visoko vredna surovina se izgubi, če greš s klasičnim strojem to žetne. In tu je potrebno čista nova, drugi principi žetve in s pravilom. In je aktualno vse, ker list je dragocena farmacevska surovina, zdaj se je ugotovilo, ka industrijska konoplja še bolj zdravina kot indijska. Seveda je to zdaj velik problem za farmacevsko industrijo, ampak zdaj je že prepozno in drugo ne preostane, da se vklopi v te zadeve. Ne? Ker ta CBD, ki prevladuje v tej industrijski konoplji zdravi, eno kopico zelo težkih bolezni, ki za katere so zdaj draga zdravilo, to pa enostavno zelo množično lahko zraste na njive. Tako, da farmacija tu so predvsem mlade in majhne inovativna podjetja v Evropski uniji, predvsem je tu najbolj, koliko vem, Belgije in Luksemburgu, dela predvsem na tem in pošilja vedno nove preparate, ali tinkture, ali izvlečke, ali takšne, ali tableta, kakokoli že spreje. In če tu ne bomo mi tega lotili, se ne bodo vse to drugi naredili. Ne? In tu je zdaj tak, ne? Tu treba te stvari rešiti. Konopljo sprostiti, zdravilne namene, na neke regulative postaviti in se naj dela. Kaj bomo te čakali, ko bodo nas spet vsi povozili in smo spet zadaj. Ne? Smo pa imeli neko prednost, ko smo le tu ustrajali pa nekaj začeli. Kaj se pa tiče, kaj sem hočel zdaj tu povedati, trendov, imamo reč veliko podjetij v Sloveniji, ki dela kmetijsko mehanizacijo in tu je samo inovativnost. Če smo sposobni narediti avion, ki je zmagal na nasilnem tekmovanju, kaj ti naj bili sposobni narediti kombajna za konopljo, ki je bolj enostaven. Tu je samo tisti začeten zagon je potreben in to se bo dogajalo. Ne? Mislim, že se dogaja. In ko bomo imeli majhne stroje, za majhne kmete, potem lahko naredimo tudi večji stroj. Ne? Ten je en tipičen problem, kaj je bilo prej, kokoš ali jajce, ker ni velikih površin, se te velika podjetja, ki delajo tiste velike stroje, pa traktore, pa kombajne, razvoja tih strojev ne lotijo, ker ni veliko konoplja. Konoplja pa ni veliko, ker ni strojev za spravilo, ne? To je to. Ne? In to je problem cele Evrope. Nizozemci in ti so se specializirali za stroje za spravilo vlaken. Torej, konopljo poženjaš v tisti zeleni fazi, ko še ni semena, tega je ogromno, to je dodelano, tu ni več kaj. Ampak, ko bi kvalitetno pospravil seme in še stebla, tu pa je še odprto. Ne? In predvsem pa mi, ker smo v tem klimatskem pogoju, ker nekako še bolj imamo možnost predelati kvalitetno seme, ker tam gor je tega manj, bolj severno gre še vedno manj semena. Na Finjskem več sploh praktično ni semena, tam recimo se konopljo maja in jo žanjajo maja. V začetku maja tisto pustijo čez zimo, ko odpade listje stebla, pokosijo v začetku maja in tako je spet se konopljo. In to imajo ogromne površine za vlakna. Pri nas pa spet imamo priložnost semenov v zelenih listih za zdravila oziroma v končni fazi, če ne vete, je Ford naredil avto iz smole te konoplje. Ne? In te smole zraste eno tono na hektar. Ne? In to je plastika, to je prava plastika, sploh če je še bolj smolata, seveda so to bolj smolate tiste bolj indijske, tiste lahko 3 tone zraste, ne vem koliko na hektar, je ta smola čisto naraven material, ki se lahko vgradi v namesto plastike, ne? Se zalije še te vlakna in imaš material močnejši od jekla. Ne? In to je Ford naredil, celo poganjo gorivo in seveda so pa te lobije so naftni prevladali in plastični se ti to ni nadaljevalo. Tako da
To je res za ena priložnost, ta moment, da se naredi in to povleče potem tudi druge stvari za sabo, ne? Ker konoplja je kot ena vodilna industrijska rastlina, povleče tudi vse ostale kulture in za sabo in je tako nekako, če smo imeli zdaj krvave revolucije, zdaj lahko imamo zeleno revolucijo z njenim pomočjo. Preden začneš, bi te vprašal, bi prosil za prisluh. Prijatelj mi je napisal naslednje. En sosed, njegov, ima raka, pa sva se malo o tem pogovarjala, da bi tudi to poskusil, namreč olje iz konoplje. Pa sem potem klical na razne ustanove, ker sem ugotovil postopek glede uvedbe medicinske konoplje. Inštitut za varovanje zdravja bi moral dati soglasje za uvoz medicinske konoplje iz Nizozemske na konkreten predlog zdravnika ali neke znanstvene institucije. Inštitut za varovanje zdravja namreč lahko da soglasje samo, če ena znanstvena ustanova naredi svoje lastne raziskave in jih predloži na IVZ, ki potem lahko ugotovi, da je to smiselno uporabljati kot zdravilo. Namesto znanstvene institucije je to lahko tudi zdravniški kolegi, namesto lastnih raziskav se lahko predloži tudi tuje raziskave. Zdravniški kolegi se skliče na željo neke kolege zdravnika. Sam še en dodatek, zeleno sva se pogovarjala, ona je hotela povabiti na to okroglo mizo tudi Erika Brecla, ki je na Onkološkem inštitutu, da je povprašala, če ima kakšen stik z delovanjem konopljenega olja na vprašanje raka, je odgovoril, da ne, ki je povprašala dodatno, če pozna kakšne kolege svoje, ki se s tem ukvarjajo, tak isto ne. Torej, si iz zdravniške stroke, kakšna je podkovanost zdravnikov oziroma kaj bi se lahko v 5 letih dodatnega študija zgodilo, kakšen napredek, kakšna raziskava, ki bi morda potrdila kakšne uspešne raziskave iz tujine že? No, nekaj v zadnjem času krožil, malo po YouTube-u, pa tako filmčki, predvsem bilo nekih tako malo bolj senzacionalističnih napol reklam za, češ, da nasploh zdravilo za raka. Rak je tako širok pojem, da je nemogoče govoriti. Jaz bi čist na prvo žogo dvomil, da je ena substanca lahko tako omnipotentna, da bo dobra za vsakega raka, pa v vsakim stadiju, pa za vsakega bolnika in tako naprej. Tako da tle ne bi šel zdaj takoj reči ja ali ne, se niti ne bi prav opredeljeval okrog tega, ker toliko ne poznam tega ozadja te znanosti, ampak vsekakor pa so dokazane druge indikacije, znane druge indikacije za uporabo konoplje, recimo multipla skleroza. V Ameriki je, kljub temu, da je to substanca na listi prepovedanih drog, se dovoljuje bolnikom z multiplo sklerozo uporabo konoplje, celo v naravni obliki, tako da lahko kadijo, ni nujno, da je to nek predelan farmacevtski preparat. Tako da vsekakor v to smer bi bilo zagledati in to je ena izmed tudi potencialnih smeri in tudi konc koncu industrijsko zanimivih, nekaj pravzaprav tudi v zdravstvu je to kar močna industrija. Zdaj, kako grejo te postopki točno na te predloge in tako, imam nekih izkušenj z drugega področja, ki je bilo precej teh pobud pa teh stvari vloženih, pa so odgovori v glavnem tako, tako kot ste prej rekel, ki bojo ta veliki odobril, bomo pa mi tudi za njimi šli, ne? Ja. Žalostno, ne? Ja, žalostno. Žalostno, ne? Ja. Tako da ne vem, kako bi to šlo na te pobude, če bi bilo pri konoplji kaj drugač. Nasplošno pravi, da se politika tudi predvolilni boji, če vidite, nikdar se ne govori o problematiki odvisnosti, problematiki zasvojenosti drog, ker naj bi bila to področje tako demonizirano, da že tudi, če imaš dobre programe, že samo tako omeniš te besede, zgubljaš rating pri volilcih. Tako da sploh v teh časih se vsaka ima malo stolčka pod ritjo, boji za ta stolček, pa ne bo reskeril za kakšnim takim malo bolj eksotičnim programom, čeprav to ne pomeni, da ni v zadi resne znanosti, pa da ni smiselno to smeriti. Ne. Tako da, kaj čemu? Slovenija vlaga v raziskave konkretno glede konoplje, oziroma na koga naj civilna družba pritisne, da se bo sredstvo usmerilo v te
zdravstvene raziskave, medicinske raziskave? V glavnem nisem zdaj toliko, da bi lahko čisto točno povedal, da če rečem, da ne, da, da to zihar ni, lahko da mi je kje ušlo. Mem z tega področja toliko zelo detaljno ne poznam, mogoče da se kje kdo kaj dela na tem v sklopu kakšnega še raziskovalnega projekta, bolj klinično se ne testira, to lahko rečem, zaenkrat nobene stvari. Če pa kdo razvija predklinične stvari, to ne vem, ampak težko je pridobiti že sredstva za raziskave. Kdo jih odreja? Kdo skrbi za to področje? Za področje kliničnih raziskav oziroma predklinične osnovi grejo Agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije na področju predkliničnih zadev. Potem, ko bi pa ta stvar šla v klinično področje, bi pa to bilo najprej treba pridobiti soglasja etičnih komisij, pa seveda neke določena sredstva, ki so pa... Ekipa so tako, ne. Običajno bi jih moraš, če predlagaš raziskavo, tudi sam denar zrihtati za tako zadevo. Ne, klinike dobijo od nas za raziskovanje. Ne? Česa? Je vsaka klinika, ki ima definicijo klinike, ima tako zvan bazičen program, ne, pa kliničen program. In tist kliničen program ima tudi določen procent raziskovalnega denarja. Ne? Koliko je v Sloveniji klinik, ki bi bile potencijalne raziskovalke vpliva konoplje? Glej, jaz se sploh sprašujem, zakaj bi raziskovali eno stvar, zato biš, ker so že Kitajci pogruntali, ne? Pa so že Kitajci videli, da je dobro, pa so že oni zdravili s tem, pa tako naprej. Sam Kitajci pa, nimajo naše birokratske procedure, očitno glej, za to. Mislim, pol naprej imamo mi smo v Evropski uniji, eni širši uniji, eni državi, ki ima pač v določenih segmentih, recimo, kaj vem, rečemo Nizozemska, no, kaj bolj poznate, ima to vse urejeno. Vse je stvar urejena, tam dobiš na recept marihuano, pa jo lahko uporabljaš v zdravstvo namene. To ni neka velika zadeva. Bolj po moje je to neka odločitev na nacionalnem nivoju, ali bomo šli v to, ali bomo šli. Ne? Na političnem ne? Nivoju. Ne? Na političnem ja. Nivoju. En konsens mora nastati v družbi, da je to spremljivo. Ker lejte, mi smo leta, kot urad, ne vem, leta, lep prej sem šel gledati izdajo te knjige, prve te debele. Ne? Takrat, ki je bila ta knjiga izdana, smo mi naredili konferenco v Sloveniji uporaba marihuane v medicinske namene v kliničnem centru, ta veliki predavalnici, ne, kjer je bilo udeleženstvo čez 200 zdravnikov. Ne, in so bili vsi noter, skozi do konca te konference, prišli so strokovnjaki iz Velike Britanije, ki so tudi pokazali, kako se to dela in vse. In tam se je ustavilo, noben ni šel naprej. Ne. Katerega leta je bilo to? Lej, da bom zdaj, ne me zajezil, da je 2000-2001 tam nekje, recimo, rečva 10 let nazaj, no, okroglo, ne. In se je stvar ustavila. Je pa tako, ne, jaz imam kar par izkušenj z temi pacijenti, ki so me tako ustavili, ki me poznajo pač na cesti, in so potem jemali, ne, pacijenti z multiplo in je bo to zelo pomagalo, ne. Tako, recimo, da lahko rečem iz čist osebnih razgovorov z njimi, pa niso nikoli prej kadil marihuane, ne. Ampak so potem, ko so začeli zvečer en joint pokadil, so rekli, da je bila pa noč bistveno bolj zdržna in bistveno lepša. Ne? Tako da, recimo, vem iz izkušenj tudi, recimo, z kraja, kjer živim, je bil tudi en tak, zdaj je žal pokojni, je tudi to porabljal. Ne? Tako da, a veste, marihuana se je še, koliko, leta 1890 in tako naprej, je imel vsak zdravnik v zdravniški torbi. Ne? Je bila pač medicinsko priznan preparat, ki so ga pač nosili okoli in so ga uporabljali za razno razne bolezni, ne? In so ga dajali ljudem. Tako da zdaj tukaj spet srečujemo se z istim problemom, ko prnemo, ne? Celostno je treba problem pogledati in ga celostno rešiti, ne? Ker njemu nič ne pomaga, da ta debelo travo žanje ali pa ta osko, če nima kje predelati, ne? Cela procedura mora biti od semena do produkta, ne? To je pomembno, ne? Če se samo obrnem na njega. Ne? Jaz se spomnim, enkrat sem Buta, ne vem, če se ga že spomnite, ministra za kmetijstvo, prepričoval iz Brusla, ko so letela, smo skupaj bila na avionu, do Ljubljane sem ga prepričoval o tej industrijski konoplji, pa sem mu razlagal, kako je to zelo velika, recimo, razvojna možnost za Mursko sobo. Tam se tudi nas spremenil. A veste, po moje je premalo enega naboja še družbenega, da bi prebil to, a je blokada, jaz mislim, da niti ne, ampak
mogoče premalo znanja, mogoče premalo zauzetosti ali nekih strahov, verjetno tudi veliko strahov in tega, ne? Jaz bolj mislim, da je pač tukaj to, kar ste prej omenili, ne, da pač dokler se nalaga ta veliki spavelj, bomo išli pač za njimi. To se je že zgodilo, ne? In to se je zgodilo s tem Sativexom. Zdaj bomo šli vse tarifki so se že spavljali, v Kaliforniji imajo že. Zdaj bomo šli še eno rundo splošnih odgovorov vaših, potem bo pauza, potem bo pa 10 minut pauze, 45 minut vprašanja odgovori. No, še tukaj pri teh zdravilih, no, da dokončamo. Zdaj, opravičilo, zakaj ne bi uporabljali, ki ga zelo pogosto slišiš, ne, tako v diskusiji med kolegi, je to, jaz imamo sintetične kanabioide, ki jih lahko uporabljamo potem kot zdravila, ne. Ampak ja, tam imaš enega, ne, tukaj jih je pa več noter. Ne. 400. Ja, tako da je vprašanje, ne, jaz mislim, da človek ima pač bolezen, ki se jo da z neko tako tudi zeljo, rečemo, ne, ker v tem trenutku pač pa je to zdravilno zelišče, ne, opredeljeno. Da ima pravico do tega, ne, in da če mu to olajša bolečine, zakaj ne, jaz sploh ne vidim nobenega razloga in jaz mislim, da celo, zdaj bi moral pogledati, ampak mislim, da imamo na spisku zelišč, zdravilnih zelišč marihuano. Ja, imamo. Ja. Imamo. Ja, no, potem, no, in če je tam noter na tistem spisku zelišče, zdravniki lahko že danes receptom podpisujejo. Ne, je zakaj pa ne? Počas samo. Ja. Zadnje moje serijsko vprašanje se glasi, če lahko od približno 200 držav na svetu določite eno tako ciljno skupino ali pa neko celino ali pa državo posamezno, v katero smer bi bilo dobro, da se Slovenija razvija vsak iz svojega aspekta. Hvala. Da ste videli primer dobre prakse, pa bi rekel, čez 5 let Slovenija, če bo dosegla ta standard, ki ga ima neka država zdaj, oziroma če bo šla po teh, se bo problematika razvijala bolje, se bo razvozlala. Ja, trenutno najbolj ekološka država Bolivijo. Tudi Libija je bila zelo, zelo, kar se tiče kmetijstva, dobra. V Libiji je bil podatek, da so tam 95% hrane je bilo zelenjave, ne? Torej je bilo, so zelo zdravo živeli, so zelo zdravo predelovali, ne? Ampak so jo uničili zaradi pač interesov. Bolivija pa, kot znamo, je ekološka država, je zdaj sprejela zakone, ki ščitijo zemljo, ki so, ja, in je en zanimivi primer, kaj se dogaja v nekih drugih dimenzijah, ki so nam, mi smo preveč zaprti v to Evropo in zahodni svet, so pa vzorčni primeri, ki so res za posnemati, ne. Tudi Vietnam, zdaj ta Rick Simpson, ki je tu bil, ki je to konopljeno olja, samo to moram razumeti, tisto konopljeno olja, ki Rick Simpson dela, je pravzaprav ni tisto je nekaj drugo, tisto je smola, izvlečak iz listov, ne, indijska konoplja, je isto mogli vedeti smola konoplja, ne pa konopljeno olje, ki zdravi raka. Ne. V Vietnamu je bila smrtna kazen, če si imel konopljo zaj, pa ta Rick Simpson dela klinike, ki bodo zdravili te težke bolnike s tem oljem po njegovi zamisli, po njegovi metodi. Torej se vlada v enem trenutko spremenila totalno zakonodajo, ne. Naenkrat je to bila smrtna rastlina, ki si smrtno kazen, zaenkrat je to zdravilo postalo, ne. Torej, zdraviliški turizem. In bodo razvili zdraviliški turizem, bodo iz celega sveta rakosti bolniki šli tja in tam iskali zadnje upanje, če da je to pomagalo, ne. Mislim, verjetno pomagalo. Katera država najbolje raziskuje in razvija kmetijstvo? Zdaj bi zelo težko rekla in utopično je, da najdeš eno državo, pa bi se primerjal z njo. Po drugi strani pa imamo različne načine v kmetijstvu, tudi načine pridelave. Nekateri vlagajo in dajo zelo veliko konvencionalne načine, vendar očitno so ti izgubili in podporo v javnosti v smislu zdrave hrane in pa tudi zdravega okolja. Torej moramo biti malo manj požrešni
tako v svetu kot tudi v Sloveniji po velikih pridelkih. Po drugi strani pa govorimo o samooskrbnosti Slovenije. Dejansko uloviti tukaj eno srednjo vrednost, kot bi se temu reklo, je prva zadeva, da bi povečali število poljščin in med njimi dali tudi zeleno luč konoplji. To je dejstvo, a ne, ki ni zanemarljivo. In v tej luči, zlasti pri prehranski oskrbi z oljem, a ne, če vidimo, da je to lažje pridelati in predelati kot pa recimo vlakna. To bi bila ena od prvih zadev, ko si jaz mislim, da bi lahko bila tudi verodostojna. Kera država pa je največ naredila na razvoju, na obnavljanju, upeljevanju nazaj konoplje? Takole, ko se srečujemo, dobro imamo izkušnje tako z Avstrijci kot tudi z Nemci, pa po drugi strani celo v Srbiji imajo tudi tendenco povečevati količine zemljišč in tudi potem pridelkov. Tako da zdaj natančno se to tako težko razporedi, ker teh malo zemljišč, ki jih je primerjati, ne, niti v statističnih podatkov ni. Toliko, da boste verili, v svetu je vsega skupaj manj kot 100 tisoč hektarjev konoplje. Če pogledamo, koliko imamo milijonov hektarjev pšenice, 230 milijonov hektarjev cel svet. Potem ima, na drugem mestu je koruza za 160 milijoni hektarjev, riž 160 milijonov, soja 100 milijonov hektarjev, pa 100 tisoč hektarjev konoplje. Kaj pa je to? Kaplja v morju. In tudi druge se ne povečuje. Kvečemu se v zadnjih letih še kakšen hektar zmanjšal. A ne, kje smo? Katera država ima najboljši odnos po tvoje, iz tvojih medicinskih izkušenj do vprašanja konoplje? Dejan, Romana, No, jaz tukaj težko nas področja teleindustrijske pa gospodarstva, gledam, ampak medicinsko. Ja, medicinsko. Prvo je ambivalenten odnos malo do Združenih držav. Kakor so nek simbol neke represije pa zadržanosti na tem področju, moram reči, da me vedno znova presenetijo z širino odločitev recimo njihovega vrhovnega sodišča okrog konkretnih žel posameznih ljudi recimo ali pa kakšnih skupin, kulturnih skupin, kadar se zavzema za svoje pravice, za svoje prepričanja. In pravzaprav se tle prekrivata, kaj je zdravilo. Tudi po naši zakonodaji zdravilo, tist, kar je registriran kot zdravilo in pa tist, kar verjamoš, da je zdravilo zate, kar je predstavljeno kot zdravilo. In če nekomu predstavlja ena določena substanca zdravilo, s kakšno pravico lahko nekdo nekomu prepreči, da se zdrav po njegovih prepričanjih. Ne? Kot zanimivost, naša zahodna medicina, ki mislimo, da je vseobsegajoča, mislim, svetovna, uradna svetovna medicina, je šele tretja po številu uporabnikov na svetu. Prva je kitajska medicina, druga je ajurvedska in na tretjem mestu je zahodna medicina. In če se kdo želi zdraviti po kitajskem, se ne ima, imajo verjetno, Kitajci so tako bogati s temi naravnimi stvarmi, da se to sigurno ima tudi konopljo not. In če se nekdo želi preko tega svojega prepričanja zdraviti s konopljo, s kakšno pravico lahko nekdo to nekomu prepove. Ne? In recimo, kle so Združene države dostikrat ugodijo komu in so tudi ugodile tej skupini za multiplo sklerozo. Se pa ni zgodil prej, dokler ni neka taka bolj diagnoza spremljiva, nekaj če je zasvojenost v igri, pa bi nekdo rad prešel iz trde droge na malo bolj blago, pa tako naprej se, kot smo rekli, to politično je zelo neugodno za kogarkoli, se nihče tega ne dotakne. Tako se je formirala skupina ljudi z multiplo sklerozo, pa so se zorganizirali, so spravili skozi to poseben status, Medical Marijuana Project, in imajo to zdaj že dobro zrihtan distribucijo tega. Tako da, recimo, da bi jaz glasoval za Združene države v tem primeru. Hvala. Jaz bi dodal še Kanado, pa recimo Nizozemsko. No, Švica ima tako. Ampak, vi pa še nekaj Kanado, Nizozemsko. Kaj ste Švico omenili, pa prej smo rekli finančno. Ne? Žalostno, da je na koncu zmeraj odloča finančna računica. Ne? Pa Monsanto. Švicari so imeli recimo referendum, heroin na recept pa dekriminalizacijo oziroma legalizacijo marihuane. Dovolili so heroin na recept, marihuane pa ne. Zakaj? V bistvu mi je šlo za to, da narkomane z ceste zbrcajo, pa da ne vidijo tega problema, da se to nekam pospravi.
marihuane pa, pa nikakor ne. Čeprav je jasno, da je nivo resnosti pri teh dveh drogah vsem različen. Če govorimo o uporabi kot, kot droge. Ne. Samo še zadnje vprašanje. Politika države do konoplje, namik Portugalska? Vete, jaz vedno pravim, Portugalsko si jemljate za zgled, ampak Portugalska je pred nekaj leti naredila isto, kot smo mi leta 98. Ne? Samo mi pri nas ne interpretiramo tega, tako Portugalska se nam pa fajn zdi. Ne? Tako da, da tudi včasih ne pogledamo naših zadev, ne? Pa se nam kar nekaj zdi fajn druge. Ne? Veste, do politike, do drog je treba biti izredno kritično v evropskem prostoru, zato ker ima čisto vsaka država načeloma kopira konvencije. Ampak potem pod temi načeli ne, se bo potem vrsta nekih, bom rekel, svojstvenih pristopov, vsaka ima svoje, ni enotne politike v evropskem prostoru in vsaka po svoje nekako rešuje te probleme skozi te politične dile ali pa, ali pa ekonomske ali pa kakorkoli. Ne. Tako da, da je treba pač biti zelo pozorn. Ne. In tudi te države delajo svoj marketing ne, na tem polju, ne. Recimo tako ga delala Portugalska s tem svojim kao dekriminaliziramo in tako naprej. Za njih je bil to en tak velik preboj, tudi političen in tako naprej in zato je tako šlo marketinško ven in so vsi to pograbili. Pa kaj pa pogledaš to bolj detaljno, pa vidiš, da ni nič kitazga. Ne. Da, ja. Hvala lepa, predlagam 5, 7, največ 10 minut pauze, zberte svoje vprašanja, lahko jih pripeljete že sem ali bomo pa pol imeli čas za hitro izmenjavo. Thank you.